Glasbena šola Trebnje je v tem šolskem letu obeležila 30-letnico delovanja godalnega oddelka. Na priložnostnem koncertu sta med drugim moči v violinskem duetu združila tudi oče in hči Gorazd in Karin Lasnik, ki sta zaigrala dva stavka, preludij in polko, iz dela za dve violini in klavir, pod katera se je podpisal ruski skladatelj Dmitrij Šostakovič.